Ok, smo v Tratah. Trate so legendaren kraj zaradi tega centra za dehumanizacijo, ki je pa tudi edini prostor institucionalni, ki je popolnoma se spraznil v vseh teh letih. To je bil, bi rekel, prva taka resen poskus dezinstitucionalizacije na tem področju in nažalost tudi edini. Moje ime je Srečko Pavlič. Danes sem tukaj povabljen, da vodim delavnico joge za vas, udeležence tabora. Sicer sem pa tukaj v Tratah delal kot socialni delavec dolga leta. Pozdravljam, Silvo. Se me spomnite? Kaj povejte? Strat. O, Pavlič, Srečko! Ja. Kako dobro izgledate? O, Srečko, živijo, Srečko, Kaj pa je vas živijo. prineslo nazaj? Evo, tukaj smo na taboru umetnost dezinstitucionalizacije. Tukaj so ustvarjalne delavnice. Jaz sem v fotografski, imaš tudi gledališko, animacija bo in tako naprej. Slikarska. To je prvi korak k dezinstitucionalizaciji v zavodih in tako naprej. Zdaj, če tabor, ki ima ime umetnost dezinstitucionalizacije, je zelo ustrezen, ker konec koncev je pravzaprav dezinstitucionalizacija na nek način umetnost. Je, bi rekel, ustvarjanje nečesa, česar ni bilo, je ustvarjanje tudi, bi rekel, neke svobode, je ustvarjanje tudi, bi rekel, nekih novih odnosov. Se pravi, rečemo, dezinstitucionalizacija je umetnost sama po sebi. Je pa zato toliko bolj pomemben ravno ta tudi umetniški vložek v proces dezinstitucionalizacije, ravno zaradi tega, po eni strani, ker ustvari tudi artefakte, ki ustvari neke predmete, ki ustvari, bi rekel, neke zgodbe, zapise zgodb, ki ustvari tudi konec koncev, če vzamemo, rečemo, naprimer, glasbo. Torej, moje ime je Matjaž Pikalo, sem svobodni umetnik, pišem, sem pa tudi performer, ukvarjam se s glasbo oziroma igram harmoniko in svoje pesmi, sem kantavtor. Dobro, če si velika, dobro je, če si buden, dobro je, če si kaj? Orkan! Zaspan! Misli dobro in modro, misli dobro in modro. Dobro, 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 modro, modro, modro. Lep pozdrav vsem skupaj, moje ime je Nikolos. Ko sem ustrajal, odločen, da bi raj gradil kot podiru, ko bo treba raj podpiru kot zatiru. In ko sem videl druge polne jeze in zavisti, sem presegel vedno znova, da nikoli ne bom bil isti in ustrajal. Odločen, da bi raj gradil kot podiru, ko bo treba raj podpiru kot zatiru. In ko sem videl druge polne jeze in zavisti, sem presegel sam pri sebi, da nikoli ne bom bil isti. No, če bi lahko dal zaključno misel, bi v bistvu vsem rekel, bod sprememba, ko jo želiš videti v svetu. Išč v sebi lepoto. To je to. Bila je drugačna. Njena bogata domišljija jo je vodila neznane mavrične svetove. Nato so prišli oni, ki so ji zaklenili mavrične sledi in jo priklenili na njihove svetove, ki so odsevali temačno in predvsem drugačno domišljijo. Proti strupom se je borila, se na trenutke zlomila in se zvezana s posteljo
sprehodila v tujih svetovih. V temačnem hodniku jo je vodila njena bujna domišljija k svetlobi, kajti rešila se je teh bremen in osvobodila tistih vezi. Pišem zato, da se olajšam, zato, da se spraznim, zato, da mi je lažje. Rišem pa zato, da sem svobodnejša, zato, da lahko izpraznim vse bolečine, ki so nastajale zaradi vseh teh bolezni oziroma zaradi vseh teh tablet, ki sem jih dobila nekoč na silo. Mene so zdravili tudi, če recimo so nehali v Evropi v 50 letih zdraviti z inzulinsko komatozno terapijo. To te dajo 60 dni, 60 kom v globokih in samo ne delaj frej. Se pravi, 2 meseca pa pol to traja, to je slabih ali pa dobrih 300 injekcij in šibaš. V bezkraj, vožnja v bezkraj. Ponovadi se pol malo prilagajaš, ne moreš stati pod vetra, kar je zelo težko. Ali pa proti brzitam plavati. V življenju so pa hude nadloge, ko začne voda naraščati. Jednostavno studirao sam likovnu akademiju, odsek pedagogija likovna u Novom Sadu i upoznao sam dosta talentovanih umjetnika koji su radili na temama koje su u istoriji umjetnosti poznate kao klasika, onda impresionizam, fauvizam, dadaizam. Pokušao sam da se ubijem, spasili su mi život. Hvala. Druga splizala na poštarjani noče dol, tretja dok je skušala, da je nikjer več ni, četrta je v estafeta, pa norišenci. Hej, joj mene, ej, kataja, joj mene, ej, kataja, joj mene, ej, kataja, joj mene, ej, kataja. A tako, Silvester? Ja. Mi smo delali tukaj, ne ste mi včasih Ja sem v kuhinji pomagal. Ja, tu je bila kuhinja, ja. Kuhal sem se pomagal. Ja, zelo prijeten človek je bil, nikoli konflikten, nikoli. Preveč je togo, pa meni je to moč za vsako malenkost, kaj ji rečeš, ali pa kaj narediš, kakšen prekršek, kakšen zaprtega. Recimo, tole so ljudje odprte, imajo samo demenco, ki so res bolji ljudje, imajo pod ključem, zaprtih oddelkov nimajo. Tukaj sta 2 zaprta. To cel življenje, jaz živim samo zato, da to ohranjam kot duševno stanje, pa se narešim tega. Pa točno vem, zakaj se dogaja, samo zaradi tega, da mene ne sprejmejo ljudje. Zaradi tega sem jaz zdaj tukaj. Avion? Ptica. Ptica, repatica. Zvezda. Zvezdice za spanke. Evo še zadnja. Trava. Evo, trava, ko smo glih na tratah. Ok, zdaj si najdete nekoga v paru. V gledališče lahko greš vaje za glas, pa to, pa tehniko, ampak to sploh ni bistveno tukaj. V bistvu ni važno, da bi človek rad igral ali ne, bolj je to, a mu pašejo neke psihifizične vaje. Tako, na osnovi so vaje pred performansom, zato da se sprostiš, pa zato da se ozemljiš, tako, da pa lahko nastopaš.
No, meni se zdi, da je to na eno bolj norih stanj. Vidite. Joj, kak je dosadno. Zunaj tema, megla, mraz. Joj, kak je dosadno. Meni vreme para, muči tvoj obraz. Joj, kak je dosadno. Razlog, da sem prišel v Hrastovec 4. oktobra leta 2007 je to, da nisem mogel do stanovanja priti, nikakor ne. Ko sem delal, sem imel v vsaki firmi premalo delovnega staža in enostavno mi ni pripadalo stanovanje. Ker meni je psihiater v Begunjah na Gorenjskem rekel, da bi jaz normalno lahko funkcioniral zunaj. Na začetku nas je presenetil dež, zato smo mislili, da ne bomo igrali, ampak smo vse upoštimali in smo zaigrali akustično. Življenje skriva svoj zaklad, stara si kot sonce, mlajša kot pomlad, siva pot, vodi me, kamor hoče srce. Seme nekam položimo in če ga pravilno negujemo, skrbimo, svetimo, damo pogoje, katere rab, po vseh pravilih stvar mogla nekako uspeti. Mir, samo mir. Začne se s tem neko to našo izjavo, pa to, ki bomo tle skupaj oblikovali, pol pa dalje. Ne, jaz mislim, da konec izjave mora biti to povabilo, ta nagovor tem ljudem, ki so z razlogom bili povabljeni na nek stran. Javna tribuna je tako stvar, da sam en moment mora, ker nam rata pobojiti. Ja, se mora iti v pozitivo, ne? Paziti predvsem moramo, da ne bo šlo to nekaj tako, neke te stare zamere med ljudmi, to itak, ne, ampak to po moje ne bo. Bolj bo to, bolj se nam lahko zgodi to, da bo šlo pač v kurcanje vse po spiska, ne, tako sistemu. Spoznavamo se iz dneva v dan, pokaj tudi spoznavamo samega sebe, se najdemo, se iščemo, se spet zgubimo. Vse to so deli dneva, kar njih ponaša sonce, voda, zrak in svoboda. Kljub temu, da predstavniki ustanove ves čas trdijo, da se zavzemajo za dezinstitucionalizacijo in da jih pri prehodu v skupnost omejuje le zakonodaja, smo na taboru ponovno videli, da se že pri praktičnih zadevah na ravni posameznikov in njihovih pravic zadeve zaustavijo. Vodstvo ustanove vztrajajo, da se morajo vsak večer vrniti v zavod ali pa jim sploh niso omogočili udeležbe na našem taboru. V primeru ljudi, ki so prostovoljno nameščeni v zavod, gre za hude kršitve človekovih pravic, predvsem za omejevanje pravic do gibanja brez pravnih postopkov. Omenil bi še nekaj stvari. Nekateri stanovalci ne dobijo denarja v roke in hodijo po nakupih s spremstvom, lahko kupijo le določene stvari, kar je nedopustno. V zavodu nam grobo kršijo zasebnost, saj so vse posod nameščene nadzorne kamere. Menjajo nam predpisana zdravila za neustrezna in cenejša. Sam sem mnenja, da bi morali biti takšne inštitucije, ki kršijo človekove pravice, ukinjene, odgovorni pa za to primerno kaznovanje. Bom 34 let v Hrastovcu, 21. novembra, imam dan in večer tablete, za živce, pa mi nič ne pomaga, nimam kam iti, me noter držijo,
Drugače mi je pa hudo v Hrastovcu. Zmeram so pravili, kak nam bojo stregli v Hrastovcu, pa to pa ni bilo res. Zmeram ali so te potiskali, ali pa so ti grozili z varovalnim oddelkom ali pa kaj. Zdaj sem pa končno iz pekla prišla v raj. Zdaj bi pa povabila še vse ostale, oziroma če imate še kaj, a bi kdo še kaj dodal, oziroma kar? Jaz ne razumem, moja hči je tudi študentka, pa trenutno ima izpitno obdobje, nima niti pod razno časa en teden takole viseti na kakšnem taboru. Ne vem, rečete mogoče bi bil pa ta študij čist brez veze. Meni osebno se je zdel brez veze, zdaj se mi zdi pa že celo škodljiv. Da odgovorim, to gibanje ni namenjeno temu taboru, to ni 5-dnevna stvar. To gibanje je namenjeno, da se povežemo z uporabniki, kot smo tudi zdaj v zadnjih dneh tudi naredili, da sodelujemo z njimi, da se te svinarije, ki se dogaja, nehajo dogajati. Ne razmišljamo o tem kot o poklicu, ampak razmišljamo o tem kot o poslanstvu. VDC, varstveno-delovni center, je v bistvu otroški vrtec za večne otroke, kjer jim ustvarjamo okolje, v katerem brez možnosti prave zaposlitve zabijajo čas, se gre do dejavnosti, ki jim jih zaposleni določamo in vsiljujemo pod pretveza bogate možnosti izbire, jim ustvarjamo umetno varno okolje in jim na vsakem koraku prikrito ali odkrito dopovedujemo, da ne razumejo in da ne zmorejo. Na tem taboru smo se lahko vsi, ki smo skupaj preživeli ta teden, prepričali, da temu ni tako. Uporabniki so se povezovali, resnično ustvarjali, sedeli na dolgih sestankih, ob tem razmišljali in razumeli pojem totalne institucije, živeli brez ugodja zlate kletke VDC-ja, sproščeno, aktivno, ustvarjalno, svobodno in enakopravno in dokazali, da razumejo in zmorejo. Dezinstitucionalizacija ne pomeni po slovensko razustanavljanje. A bo kaj iz tega? V kaj razjezi? Ja, večkrat me razjezi. Mislim, tisto, kar me najbolj razjezi, je pogosto ta aroganca inštitucij, ki se odločajo na mesto ljudi. Potem tisto, kar me še razjezi, fulkrat je ministrstvo, predvsem za delo, družine in socialne zadeve, ki se obnašajo, kakor da teh inštitucij ni, oziroma kakor da so kar v redu. Včasih me razjezijo tudi skupnostne službe ali pa centri za socialno delo, ko ljudem ne dovolijo, da grejo ven, ali pa ko pošljajo iz stanovanjske skupine človeka v zavod. Tako, se mi zdi, da je tega dost, in da ne rabimo več tega gledati. Pač upam, da bomo s tem odredom za razustanavljanje nekaj od tega dosegli, pa nekaj premaknili. Da pa hočeš vse da videti ta video? Cel svet. Bravo.
se zbudiš, bo vse drugače, če se zbudiš, bo vse drugače.